Hoditi za Gospodom, ki nam vse podari, ter ne iskati bogatstva. Tako je dejal papež Frančišek v kapeli doma svete Marte med mašo 28. februarja, ko je razložil evangeljski odlomek. Izpostavil je predvsem polnost, ki nam jo podarja Bog, in sicer izpraznjeno polnost. Spomnil je, da je v evangeljskem odlomku ena beseda, ki nam daje misliti: ne bi zdaj v tem času sredi pogajanj prejel 100-krat toliko hiš bratov, sester. To pomeni vstopiti v drugačen način mišljenja in drugačen način delovanja. Jezus samega sebe podaril celoti, kajti polnost Boga je polnost, izpraznjena na križu. To je Božji dar, izpraznjena polnost. In to je kristjanov stil, iskati polnost, prejeti izpraznjeno polnost in hoditi po tisti poti. Ni lahko, to ni lahko, je poudaril papež Frančišek. Katero je znamenje, da grem naprej v tem dajanju vsega in prejemanju vsega, je moč slišati v berilu. Velikodušno počastiti Gospoda, pri vsakem darovanju kaži veder obraz, z veseljem daruj desetino. Dajaj najvišjemu, kakor on daje tebi, velikodušno dajaj, kakor premoreš. Zadovoljno oko, veder obraz, veselje, znamenje, da hodimo po tej poti vsega in ničesar, izpraznjene polnosti je veselje. Bogati mladenič, nasprotno, je bil potrt in je žalosten odšel, ni bil sposoben prejeti in sprejeti te izpraznjene polnosti. Svetniki, Peter sam, so jo sprejeli. Sredi preizkušenj in težav so imeli veder obraz, zadovoljno oko in veselje srca. To je znamenje. Papež Frančišek je tako spomnil na zgled čilskega svetnika Alberta Hurtada. Le ta je vedno delal ne glede na težave, ki so si sledile ena za drugo. Vedno je delal za uboge. Njegova dejavna ljubezen se je izražala v pomoči drugim, a bil je tudi preganjan in je veliko trpel. Toda ravno takrat, ko je bil izpraznjen na križu, je ponavljal besede: zadovoljen sem, Gospod, zadovoljen, srečen sem, Gospod, srečen. Papež Frančišek je tako ob sklepu homilije poudaril: naj nas on nauči hoditi po tej poti, naj nam da milost, da bi hodili po tej nekoliko težki poti vsega in ničesar, izpraznjene polnosti Jezusa Kristusa, in vedno reči, predvsem v težavah: zadovoljen sem, Gospod, zadovoljen.